bistvu podjetništvo pa šport si nista tako različna. Posebej, če neki eno svojo idejo razvijaš, moraš biti pa discipliniran, moraš biti optimist, moraš znati iskati rešitve, se hiter prilagajati spremembam. Ampak pa smo hiter videli, da ti prijatelji so začeli voziti druge ljudi in to je bil nek pozitiven signal. Prvi recimo pozitiven signal, ok, nismo sami mi, ki čutimo, da obstaja nek problem v tem rekreativnem svetu. Mene so vedno vrgli v stvari, ki jih nisem znala ali pa ki jih noben ni hotel delati. In pa so rekli, da Nina, boš ti to, a ne? In sedaj sem to zelo hitro naredila, ne? Ker se znajdeš, a ne? In to je tista dodana vrednost, ki boč ljudje, jaz mislim, da je treba gledati na stvari zelo, kaj jaz od tega lahko imam čez 5 let, čez 10 let, ali pa kaj je meni to v življenju lahko pomaga. Ne? Naše fokusne države v resnici so dejansko angleško govoreče, predvsem pa Amerika in pa so prav ta del, kjer, ta del Evrope, kjer v bistvu so ja bolj, bom rekel, angleško govoreči. No. Začeli smo se ukvarjati prvo s prevozniki in to je zdajšnja platforma, ki dela zdaj, je to, da lahko na borzi tovorov, tisti, ki rabijo prevoz, za tega prevoznika najde najbolj ustrezan tovor za njegove prazne kapacitete in mu dejansko začne že pogovor z tem na drugi strani. To je, ne, vsi rečejo, najlažje je prodati nekomu, nekemu distributerju ali pa trgovski verigi. Pol, spraviti iz police dol je največji izziv in to narediš lahko samo z marketingom. Ne? Prišlo je do take točke, ko nisem vedel točno, kje bi sam sabo, dokler nisem dobil odgovor, ki mi je najbolj povlekel naprej. In to je bilo tist, kar je outfit zmer imel, dal ti je možnost, da sama sebe izraziš. In bolj, ko si proaktiven, bolj, ko si odgovoren, bolj te očitno opazijo, seveda je treba imeti neka znanja, ampak v življenju se te stvari lahko zelo hitro naučiš. Veva, da je absolutno nujno, da se pojaviš v okolju, v katerem si, v jeziku, ki ga oni govorijo. Tudi deklaracije, recimo, sem rekla, ma ne bomo zdaj ful zapravljali za to, za ta prevod. Ja, napaka, ne? Jezike smo dodajali, bom rekel, po korakih, na pameten način, ko narediš tako velik ali pa globalno zgodbo, kot Outfit 7 je, potem se zavedaš, da je seveda jezik zelo intimna stvar vsakega posameznika. Premalo se zavedamo, da tam obstaja še Latinska Amerika, da tam obstaja Afrika, ki na nek način jih popolnoma pozabljamo, sploh pa to delajo ljudje, ki vidijo morda samo zahod. Zakaj smo se odločili za lokalizacijo? Ker hočemo uporabnikom dati najboljšo možno izkušnjo. Lokalizacija je bistveno več kot sam prevajanje. In tam pa moraš biti agilen oziroma prilagodljiv trgu.